Pred nami je mlada ameriška borovnica, ki je bila v preteklem letu nedvomno preveč obremenjena s pridelkom. To ugotovimo tako, da če pogledamo po poganjkih in brstih, opazimo, da rodnih brstov oziroma cvetnih brstov praktično ni. To je najpogostejša napaka, ki jo zakrivimo pri ameriških borovnicah, da rastlino v nekem letu preveč obremenimo s pridelkom. Zato se moramo zavedati, da je vloga rezi ne le v vzdrževanju bujnosti rastline, ampak je tudi bistvena v redčenju. Pri tej rastlini moram doseči to, da bo v letošnjem letu se obdala s čim več mladimi poganki. Odrezala bom te poganke, ki so nekako brez rodnih brstov in jo s tem prisilila k bujnejši rasti. Vse te mlade poganke, ki so predrobni, bom odstranila. V bistvu jo bom izredno močno razredčila. S tem rezom najbolj vitalne, lani najbolj perspektivne rodne veje, bom rastlino prisilila, da bo iz spodnjega, iz bazalnih brstov izrasla, se obrasla z mladimi poganki. To je najmanj, kar lahko naredim. Da bi še tole odrezala. In to. Rez tega grma je izredno rigorozna in v spomladi bom stalno spremljala število cvetnih brstov v primerjavi z olistanjem. Če bo cvetnih vrstov preveč, če bo cvetov preveč, jih bom odstranila. Če bo pa razmerje po občutku ugodno, jo bom pustila brez redčenja cvetov.